Draga gospoda, dragi poslušalci in gledalke, moje ime je Marko Roblek, tole pa je 167. epizoda podcasta Zagret za tek, vaše omiljene tedenske tekaške oddaje, ki jo tudi pomagate sooblikovati. Ste že naročeni na podcast na YouTubu, ne odlašati, gremo do številke 1000 naročnikov, pol pa neham težiti. Tako da klik, naroči se, pa gremo naprej. Ste dali že oceno na iTunes, če to poslušate na audio platformah, ja, lahko daste tudi oceno, ta pomaga k prepoznavnosti podcasta in posledično odličnim gostom, ki jih uspem zvabiti v moje in vaše veselje v tale virtualni studio. Hvala lepa. Še vedno tudi zbiram za poplavljence, vsak evro prav pride. Če lahko, donirajte na PayPal ali z nakazilom ali pa na Flik. Vsi podatki spodaj, zelo, zelo hvaležen. Donatorjem seveda pošiljam tudi majico, si danes že tekla v zeleni ali bordo-rdeči barvi, če jo še nimate, pa bi jo imeli, pišite mi, pa bomo zrihtali. Ta teden hvala Aniti in Primožu. Hvala tudi za vaše komentarje in lajke, pa za to, da se na vseh platformah odzivate, dajte feedbacke, posebej ta teden bodo pri tej oddaji komentarji morda zanimivejši kot ponavadi, zelo zaželeni. Vprašajte tudi mojega gosta, ki je zakladnica znana na to temo, s katero se bomo danes ukvarjali. Ta tema pa je hujšanje in tek. Ja. Večna tema, ki nas skoraj vse bolj ali manj občasno muči, ali pa vsaj zaposluje do te mere, da želimo imeti svoje kilograme pod kontrolo. Ali pa jih želimo tja pač seveda spraviti. Zato kdo drug, kot že enkrat moj gost, znani prehranski svetovalec, komunikator prehranske znanosti in doktor kemije, ki se trenutno ukvarja tako s prehrano kot z dolgoživostjo, Leon Bedrač. Ampak preden z Bedračem zaštartava, še nekaj novic in novosti z terena. Najprej obvezno seveda, moj priljubljeni in tudi vam vsem znani berlinski maraton, ja. Najbrž ste ga spremljali, jaz sem si priskrbel testni dostop do T2, da sem lahko prenos spremljal na Arena TV, ki ima sedaj očitno berlinski maraton v svojem programu, ker vsako leto po nedeljskem teku je res pasalo v piv spremljati Kipčogejev povratek. Ja, veliki GOAT, greatest of all time, ki je spomladi na Bostonu doživel boleč poraz in sprožil gibanja, da je prestar za te hece na najvišjem nivoju vsaj, še posebej potem, ko je tudi Kelvin Kiptum v Londonu tekel samo 16 sekund pod njegovim svetovnim rekordom. No, Kipčoge je tokrat v Berlinu imel ves čas dirko pod svojo kontrolo. Ja, res, tudi tempo je bil silovit, na polovici samo pol minute svetovnim rekordom, in če je tam okrog 30 kilometra še izgledalo, da bi Etiopijec lahko bil grožnja, se je malo potem Kipčoge odlepil, ko je odstopil še zadnji narekovalec tempa, je odstopil tudi Etiopijec in Eliud je zadnjih 10 kilometrov sam oddirkal do zmage. Čeprav so se za malo drame v zadnjih kilometrih zasledovalci približali na manj kot pol minute, pa zmaga Kenijca nikoli ni bila zares ogrožena in na koncu je svoj 5. berlinski naslov dobil s časom 2:02:42. Sicer tokrat vsaj v finalnih kilometrih Eliud ni izgledal tako sveže kot ponavadi, saj ne kot lani, ko je zadnji svetovni rekord postavil, pa je vseeno s tem dosežkom spet postavil stvari na svoje mesto in napovedal, da njegov 3. olimpijski naslov naslednje leto je lahko dosegljiv cilj. No, ja, če mu kak mladec seveda ne bo prikrižal načrtov, daleč je še do Pariza 2024. Seveda smo se že v Berlinu veselili dvoboja s Kelvinom Kiptumom, to je bilo res epsko, pa se je Kiptum raje odločil za Chicago naslednji teden in sedaj bomo napeto spremljali, kaj mladi Kenijec lahko naredi v Ameriki. Ja, lahko teče hitreje od 2
01:09. Ja, Poba še ni tekel slabše od 2:01:53 in Chicago, če bo vremensko tako, kot sedaj izgleda, s temperaturami do 18 stopinj, bi lahko dal celo nov moški svetovni rekord. Ja, Chicago je bil do preteklega tedna kraj svetovnega rekorda za ženske, pa mu je zdaj Berlin vzel to lovoriko. Ženski dosežek je bil še impresivnejši v Berlinu. 2:11:53. Še enkrat 2:11:53 sekund je za več kot 2 minuti izboljšan ženski svetovni rekord. Nova rekorderka pa prvič Etiopika Tigst Assefa. 26-letnica je lani tekla 2:15 v Berlinu, kjer je tudi zmagala. Že s tem takrat izboljšala svoj osebni rekord za 18 minut. Prvi maraton, zanimivo, pa je tekla prav lansko leto, par mesecev prej. Pred leti še tekačica na 400 in 800 metrov je presedlala na cesto leta 2018, sedaj pa postavila neverjetno maratonsko znamko v ženskem maratonu. Tega niso pričakovali niti največji optimisti. Ja, kako neverjeten čas je to, pove, da je prvo polovico odtekla v 1:06:20, drugo pa kar 47 sekund hitreje. Ja, negativ split. 1:05:33 bi bil še 10 let nazaj svetovni rekord pri ženskah v polmaratonu. Noro. Dosežek, ki preseže tudi Kiptuma in njegovih 59:45 v drugi polovici letošnjega londonskega maratona. Še zanimivost, slovenski moški rekord Romana Kejžarja je sedaj od ženskega svetovnega boljši samo še za 3 sekunde. Etiopika je drugovrščeno pustila za sabo kar za 6 minut, zdaj nas seveda zelo zanima, kaj bo Sifan Hassan opravila v Chicagu. Začetku sezone je govorila, da bi to lahko bil kraj ženskega novega svetovnega rekorda pod njeno taktirko. Ja, po 2:14, ampak ja, kakšna bo zdaj taktika, bomo videli, ali bo Sifan Hassan zastavila tempo za 1:06 v prvi polovici, pa naskakovala to novo maratonsko znamko, ki je res vesoljska in neverjetna. Kaj je pripomoglo temu dosežku? Ja, morda tudi copati, v čem je tekla Assefa, ste najbrž opazili, ker je te svoje copate potem tudi javno objavljala in se jim zahvaljevala na socialnih omrežjih. Bile so adidaske in sicer najnovejše Adios Pro Evo 1. Ja, imajo baje samo 138 gramov in jih lahko dobite tudi vi, če vam ni škoda $500. $500 namreč stanejo, no za ta denar, če mene vprašate, bi morale teči že kar same. Meni gledajo precej hecne, kaj pa menite o njih vi? Če jih je kdo preizkusil med mojim poslušalstvom in gledalstvom, prosim javite, me res zanima, kakšen je občutek teči v teh tukaj vesoljskih, očitno zelo hitrih copatih nove generacije. Ko se bo zdaj odzval tudi Nike na tole, bomo videli. Sej, Nike je dobil moški maraton s Kipčogejem, ki je tekel v Alpha Flykah Next Percent verzija 3. Kaj pa ostali na podiumu? Drugovrščena ženska je prav tako tekla v istih adidaskah. Tretjeuvrščena Magdalena Šauri pa je imela obute kitajske copate Li Ning Feidian, ki malo spominjajo na kopijo Nike-ic. Pogledal sem na Alibabo, da se jih dobiti za €150. Tako da, evo, če bi kitajske karbonke Li Ning Feidian. Kaj pa ostali moški? Drugi uvrščeni Kenijec, zanimivo je tekel Essex Metaspeed Sky Plus, tudi Essexi so očitno hitri, z 2:03, tretji Etiopijec pa v Adios Pro trojki. Med prvih 20 smo videli še nekaj zanimivih copatov, tudi model Pume z 2:08 na nogah Francoza, skupaj je bilo pod 2:10 kar 23 tekačev, padlo je še nekaj rekordov, tudi nemški, pod taktirko Petrosa Amanala,
sedaj je pod 2:05, pa švicarski rekord, ki je hkrati tudi svetovni rekord moških nad 40 let, 2:05:10 je tekel Abraham Tadese. Na maratonu je bilo tudi 8 Slovencev po 3 urami, kakšen dosežek, res se je teklo na rekorde, idealni pogoji so bili namreč 13 stopinj, dopoldne ne preveč sončno. Skupaj pa je bilo v Berlinu kar 62 Slovencev in čestitke prav vsem. Drugo leto sem že obljubil, da bomo na 50. jubilejni Berlin peljali 50 tekačev. To bo res norišnica, če vas zanima, evo link spodaj, preliminarne prijave že pobiramo, v kratkem se odprejo tudi prijave v žreb. Štartnina ne bi bila nekaj nad 200 evri. Kaj pa pri nas? Ja, september je bogat tudi na domačih tleh, če se ozremo malo okoli, pa pogledamo rezultatske tablice, Triglav tek, začetek meseca, pa potem Bovški maraton, ki bo kar topil, slovenski pokal v dolgih tekih, preteklo nedeljo po Konjicah, že 11. konjiški, rekordni maraton, skoraj 1500 tekači, pa tudi državno prvenstvo, še enkrat več v 10-kilometrski razdalji na cesti. Pri moških je slavil stari znanec Primož Kove pred mladim Jakobom Medvedom, ki je zaostal slabo minuto, Primož je imel 30:32, tretji pa je bil Ivan Pešovski z 32:47. Stare znanke tudi pri ženskah, prvakinja, še enkrat več je postala Anja Fink, pred nejo Kršinar in Nušo Mali. Tek na 21 km, ki je tudi v sklopu programa maratona, je dobila Katarina Pišotek, pri moških pa Maksim Kovtun z 1:13. Kot zanimivost, na 10 km sta v Konjicah tekla tudi predsednik AZS Feguš in direktor AZS Jaraša, v cilj sta pritekla skupaj v odličnih 50:18. Bravo, čestitke vsem. Ta teden poteka tudi Evropsko atletsko prvenstvo za veterane. Emax v Peskari ima tudi številno slovensko reprezentanco, med tekači pa tudi Jožica Rogelj, Aleksandra Fortin in Matjaž Vrhunc, vsi so že bili moji gostje. Držimo pesti za kakšno medaljo. Tekaška jesen je v polnem zagonu, tekov pa vsak vikend dovolj za vse okuse. Jaz sem v soboto obiskal že 10. medvoški tek, ki ga organizira ŠD EFI. Ja, in prav taki teki med drugim razdalje na 5 km popestrijo ne samo tekaško dogajanje lokalnega okolja, pač pa tudi širše. Ja, priporočam, Medvode so super, poiščite si kakšen lokalni tek, takole poiščite si kakšno krajšo razdaljo, če so vam daljše maratonske predolge in se pejte malo podružiti, malo poteč, res je fajn. Tudi cesta, pa če ste, naj si bo trelaš ali hribolazec, je občasno fajn za majčkeno raztegniti noge. Kaj prihaja? Zdaj na koledar, prihajajoči vikend so na sporedu šmarnogorski teki, ja, kar program 2 dnevih, pa Dinatrail, prvi Dinatrail v Pivki, pa seveda v nedeljo novomeški polmaraton, z najbrž kar imenitno zasedbo, ja, bomo spremljali od blizu. Vikend zatem je tek za Kranj, v centru Kranja, na več razdaljah, 8. oktobra pa tudi državno prvenstvo v Ajdovščini na 100 km. 100 ob mrzli reki, pa je na novi progi, ja, z najboljšimi slovenskimi ultraši in ultrašicami. Vmes do takrat bomo še navijali za kar 8 naših tekačev na Špartatlonu v Grčiji, pa za slovensko zasedbo na Šikaškem maratonu, na še enem majorsu, ki se bo odvil naslednji teden. Z večjo skupino pa bomo obiskali maraton v Lizboni. Bo pestro. Do Ljubljanca, paste, je samo še 3 tedne. Ja, oddelal tudi pod taktirko Ljubljanskega maratona, trening za vse, brezplačen na Brdu pri Kranju. Poiščite na Facebook strani Ljubljanskega maratona, se poklikajte, se vidimo na Brdu.
Kmalu izide tudi 56. številka revije Tekač.si in takrat jo skupaj z urednikom Boštjanom Svetetom spet podrobno predstavim. Tako. Tekaška znanost, boste rekli, kaj novega, seveda, 3 članke sem izbrskal, ki so se mi zdeli zanimivi. Prvi je zanimiv za mlade športnike, več tudi ugotavlja, da tudi če v mladosti niste bili med najuspešnejšimi športniki atleti, to še ne pomeni, da kasneje ne boste. Večina uspešnih članskih atletov in športnikov namreč v mladinskih selekcijah ni blestela in celo obratno, najboljši mladinci po večini ne postanejo tudi najboljši člani. Za vse tiste, ki mislite, da ste po koncu srednje šole doživeli svoj vrhunec, pa da hitreje več ne gre, morda se splača počakati še par let, pa preizkusiti svoje potenciale, pa boste presenečeni. No, v drugem članku na reviji Outside Alex Hutchinson raziskuje, zakaj so atleti zadnji 2 leti postali tako noro hitri. Namreč vsak, ki malo spremlja atletsko sceno, ugotavlja, da rekordi padajo kot zastavo, praktično je ni discipline, ki ne bi imela nove znamke ali pa jo bi imela kmalu, recimo zadnji svetovni rekord na 5 kilometrov, ki ga je dosegla Gudav Cegaj, je sedaj že 14:00, ja, na 5000 metrov na finalu Diamante lige je bilo to v Eugenu. 2 meseca nazaj je Ruth Kipjegon tekla ta rekord 14:05, no, in zdaj je še 5 sekund dol, zdaj vprašanje, kdaj bo, vprašanje ni več, ali se bo zelo kratkem teklo pri ženskah na 5 km po 14 minut, ampak samo kdaj bo praktično prva dirka. Enako pri ženskah na 10 km, ker bo kmalu presežena meja na 29 minut, tako. Evo, ženski maraton je zdaj padel, letos so padli rekordi še na 1500 pri ženskah, pa na 2 km pri moških. Ogroženih je cel kup rekordov, pa na steeplechaseu, recimo tudi pri moških. Praktično ni rekorda, celo pri ženskah na 100 metrov, legendarni rekord Florence Griffin-Joyner, zdaj počasi izgublja stotinke prednosti pred zasledovalkami, tako da noro. No, kaj je Hutchinson ugotovil zdaj v svojem članku? Ja, k epidemiji rekordov najprej trdi, da prispevajo super čevlji, kar nedvomno drži, tehnologija je noro napredovala, tudi samo v zadnjih 2 letih. Potem seveda tudi narekovalci tempa, ki so vedno boljši, pa tiste tempo lučke na stadionih, ki se nastavijo na rekordne znamke in pomagajo tekaču, da jim sledi, na koncu prehiti. Seveda tudi izboljšana znanost treniranja, ki je postala zelo dovršena, in seveda, ne smemo biti naivni, tudi doping. Kaj od vsega tega je najbolj pomembno, bomo najbrž videli šele v prihodnosti, ampak ja, res je noro, sicer zelo zanimivo spremljati, ampak včasih se vprašaš, kam še lahko gremo. Lahko pričakujemo kak rekord še letos, definitivno. Morda kot zanimivost, 2 tedna nazaj sta padla 2 rekorda v ženski konkurenci, v samo ženski konkurenci na teku na 10 km in hkrati tudi na 5 km, ker je bila Kenika Ngetiš tako hitra, da je postavila oba na eni tekmi v Brasov v Romuniji. No, zdaj, preden so rekord ratificirali, so progo šli še enkrat zmeriti in ugotovili, žali bog, ja, da je za 25 metrov prekratka. Ja, s tem tempom, z 29:24, bi do prejšnjega rekorda, oziroma zdaj še vedno veljavnega 30:01, lahko Kenika enostavno hodila, pa bi ga še zmeraj presegla, ampak žal, tako to ne gre, tako da škoda za organizatorje in tudi za mlado Keniko, ki bo morala zdaj poskušati nekje drugje. No, in še zadnji članek, še 3. članek, ta je pa zanimiv za vse, ki boste tekli recimo maraton, pa se hočete regenerirati. Članek o metabolni regeneraciji po maratonu. Na kratko, da povzamem, kateri prehranski dodatek po maratonu bi lahko pomagal hitrejši regeneraciji, metabolno, ja, hitrejši mišični regeneraciji po maratonu. Ključna beseda, fenilalanin.
aminokislina, več pa v linku spodaj, kjer lahko preberete celo študijo in članek. No in zdaj smo že prišli na področje prehrane, ki jo odlično pozna tudi moj cenjeni gost. Temo oddaje Hujšanje s tekom mi bo pomagal razdelati, oplemenititi in razbiti kak mit. Z mano je dr. Leon Bedrač. Dober večer, dr. Leon Bedrač. Kakšno lepo ozadje? Dober večer, gospod Roblek. Ja, ozadje, malo se pretvarjam, da sem nekje na morju ali pa ob morju, ker nekakve raziskave kažejo, da je, če si sam sebe malo prelisičiš ali pa zavajaš, je v bistvu to zdravo. To izvira iz ene študije, ko so v bistvu spraševali ljudi, koliko so fizično aktivni. Fizična aktivnost je dosledno povezana z boljšimi zdravstvenimi izidi, pa tudi z dolgoživostjo. In tisti, ki so v bistvu poročali in so dejansko verjeli, da so več se gibali, kakor njihovi kolegi, so dlje časa živeli, čeprav v resnici niso se to gibali. Tako da, zakaj ne? Vsaka malenkost šteje. Leon, zdaj si mi dal izvrstno, da je letošnjo sezono bolj kilavo se ukvarjam s tekom. Se bom začel vsaj do konca leta zdaj prepričevati, da je bil trening odličen, čeprav ga ni bilo. Vsaka malenkost šteje, pa verjamem, da bom konc leta boljš pripravljen, ker sem zdajle. Power of the mind. Evo, tudi če danes nič ne poveva, si me naučil že ogromno, ampak spoštovana publika, zakaj sem enega bolj prepoznavnih slovenskih prehranskih strokovnjakov, trenutno zelo medijsko popularnega odmevnega doktorja kemije Leona Bedrača spet povabil tale podcast, zato ker sem si dejal, da bi bilo fajn enkrat spregovoriti o zelo zanimivi temi, in sicer hujšanju v povezavi s tekom, in kdo je bolj poklican kot doktor Bedrač, da mi kaj o tem pove. Če ga spremljate na Facebooku, na socialnih omrežjih, potem veste, s čim se on tudi ukvarja, zelo zanimive zadeve daje ven, zelo tudi provokativne. Je komunikator prehranske znanosti, najbrž eden glavnih v Sloveniji, zato mi je všeč, Leon. In zadnja stvar, ki si jo objavil 2 dni nazaj, o tem bi tudi najprej spregovoril. Si danes spremljal berlinski maraton? Najbrž si ga. Sem in zelo sem užival. In zelo sem vesel za Kipčogeja in tudi za nov svetovni rekord v ženski konkurenci. Mislim, samo o ženskem svetovnem rekordu bi lahko razpravljala kakšno uro, kako se je to zgodilo, popolnoma nepričakovano, ni bil napovedan delč od tega, čeprav vemo, da so danes dekleta vsa pripravljena tam za 2:14, 2:13, ampak tole je bilo vesoljsko, 2:11:53 je samo 3 sekunde slabše od slovenskega moškega državnega rekorda. Ampak to se da spomnim, ko je prečkala, ciljno črto sem gledal, ali bo Roman se tresel. Mislim, to je bilo res noro. To je bilo noro. Še par minut pred tem, je pa čez ciljno črto prišel nesporni zmagovalec Eliud Kipčoge, skoraj da praktično ni bilo dvoma, celo dirko, da tega ni kontroliral, da ni imel vsega že naprej zračunanega in da je bila ta zmaga, čeprav se je malo kremžil vmes, ampak ta zmaga je bila gotova. Si pa ti napisal, prav Kipčogeju neki, kar je pritegnilo mojo pozornost in se lepo navezuje na današnjo temo. Namreč poraba kalorij, med maratonom, med rekreativci, ki so jih spremljali, če se ne motim, na maratonu v Valenciji, kar nekaj 1000, in tam so tako, in kaj so tam ugotovili, daj mi ti na hitro povej. V bistvu, sej čisto simple je, če želiš hitreje priti do cilja, moraš hitreje teči z večjo hitrostjo, to pa zahteva, da opraviš neko delo mehansko, in za opravljanje mehanskega dela potrebuješ kemično energijo, to je pa v bistvu poraba kalorij. In tukaj še manjka ena zadeva, to je v bistvu ekonomičnost. Se pravi, da ti lahko pretvoriš kemično energijo čim bolj učinkovito v mehansko delo, s čim manj izgub, to potem definira končni
dosežek. Več energije si sposoben pretvoriti v delo, boljši rezultat. In spremljali so tekače, tiste, ki so končali tik pod 3 urami in so nekako v povprečju ugotovili, da je njihova ekonomika oziroma poraba na kilogram telesne mase na kilometr, tam okoli pri njih je nekje 0,8 do 0,85 kilokalorije na kilogram. In za primer so dali enega tekača, ki tehta okoli 70 kilogramov. Potem pa na drugi strani nekoga, ki želi malo pod 4 ure 40 končati, tam je pa v bistvu poraba 1,2 do 1,3 kilokalorije na kilogram, plus seveda taki tekači so običajno tudi težji, dali so primer enega 75 kilogramov težkega tekača. Zdaj pa, če pogledamo Kipčogeja, pri Kipčogeju so pa ocenili tam nekje 0,9 kilokalorije na kilogram, on ima 52 kil, in seveda hitrost, ki je mislim, da 5,88 metra na sekundo je bilo to pri svetovnem rekordu, to je izjemna ekonomika. On porabi, koliko 2000 kalorij. Tam 2000, dobrih. In v bistvu, kadar je imel pacemakerja, so tudi nekako izračunali, da v bistvu on lahko celo brez egzogenega vnosa, brez vnosa gelov oziroma ogljikovih hidratov je sposoben zdržati, oziroma glikogenske zaloge so sposobne zdržati. Nekako so napovedali, da okoli 480 gramov ima zaloga, 2 uri je tako, 221 gramov na uro bilo oksidacija ogljikovih hidratov. Pa vendarle, to smo kasneje smo z Samotom Rugljem malo v komentarje se je izmenjavala in sem omenil, kljub vsemu temu, kljub temu, da fiziološko on ne potrebuje ogljikovih hidratov v tem kontekstu, ne vem, koliko je to dejansko validirano, ampak je smiselno vnašati ogljikovih hidrate, sladkorje med aktivnostjo že zaradi tega, ker v bistvu ima tisti above the neck učinek, se pravi, sladkor se veže v ustih na receptorje, pošlje signale možganom, ki so potem bolj motivirani in lahko performance izboljšajo. Tako da se tudi splača, ne glede na to, ali porabiš glikogen ali pa ne. Teoretično, samo da še počem to misel, pa Kipčoge je bil sposoben na maščobah odteči celi maraton dejansko, če bi seveda imel tisto najvišje izmerjeno oksidacijo maščob, ki so jo letos v eni študiji, ki je sicer dobra študija, dobri avtorji, ampak so bili v bistvu, pa tudi tako križna randomizirana klinična študija je bila, ampak jaz nekako sem malo skeptičen glede meritev, kjer so ugotovili, da 1,8 grama na minuto je bila oksidacija maščob, Kipčoge pa okoli 75 kilojulov. To je nekje 4,2 moramo deliti, pa si izračunajte, koliko kalorij na minuto porabi. Teoretično bi lahko na maščobah to teklo, ampak njegova maksimalna poraba maščob ni taka. Pa tudi jaz ne vem, če je možno sploh to, po moje je neka anomalija bila pri meritvi, ker to res odstopalo od vseh ostalih študij, ki so do zdaj narejene. Ampak kot zanimivost. Saj bomo Kipčogiju predlagali, da po koncu kariere narediš 24-mesečni ketonski dietni poskus, da se navadi metabolizirati maščobe, potem ga postavi. Točno to si Marko odlično istočnico dal, Vrhunski športniki nimajo časa keto adaptacije delati, oni nimajo časa čakati 2 leti, da tudi če je to mogoče. Zaenkrat je težje dokazal, da to ni superiorno ali pa je v bistvu inferiorno, v primerjavi z ogljikovimi hidrati. Pa tudi, če bi bilo, ko imamo neke anekdote, nimajo časa za to. Tako je, kdo ima pa časa 2 leti se adaptirati, pa pol ugotoviti drek, se sploh ni tako dober, pa tudi, če bi bilo, pa spet slab dan, pa nisem ketono vdihnil, pa šit, drek. Veliko drugih koristnih učinkov v organizmu, bomo se malo pogovarjali o tem danes. Evo, vidiš, veliko znanstvenih terminov sva natresla, doktor Bedrač je človek, ki, ko začne govoriti, kot ste videli, se ga težko ustavi, ker ima toliko zapovedati, ne se ustrašiti, tema je zanimiva, še več takih stvari bo povedal. Če ste mogoče izgubili nit vmes, kako zračunati, koliko porabite na kilometer, jaz sem zmeraj računal tako, kolikor imam toliko kalorij na kilometer, recimo čez palec, zdaj
po tvoji študiji, ki sem šel gledati, potem sem gotovo, da več, kot imam kil, da je to še več kalorij, ampak pustimo zdaj to, če imam 50 kil, rečemo 50 kalorij na kilometer, če imam 100 kil, pa še krepko čez to, ampak dajva reči, da je ta približek čisto v redu, tako da boste lažje izračunali in tudi tem bomo govorila, zakaj ljudje s tekom ne morejo shujšati. Najprej mi povej, mi nismo Kipchoge, smo navadni posamezniki, ki smo metabolno različno, pripravljeni tudi genetsko. Ali je čisto preprosto vprašanje, tek dobra metoda za hujšanje? Zdaj, če gledamo nasploh, kakšno je težo znanstvenih dokazov, je tako. V bistvu za uspešno hujšanje tek ali pa kakršnakoli oblika gibanja niti nista nujno optimalni metodi, ampak seveda tukaj je odvisno od količine, boljša strategija je seveda porihtati si prehrano oziroma energijska restrikcija, čeprav če je dovolj, v bistvu če je frekvenca pa je volumen treninga dovolj velik, potem to tudi pozitivno vpliva na izgubo telesne mase. Mislim, da je bila ena študija, ki je že pokojni John Hellowy naredil z Luigijem Fontano, oni raziskovali na področju v bistvu restrikcija kalorij pri ljudeh, na področju dolgoživosti dela, da če so 6-krat na teden po 1 uro pri približno 75% maksimalne porabe kisika, se pravi tam en pogovorni tempo tekli, potem so zgubili težo. Druge intervencijske študije pa so malo krajše, pa malo manjša doza treninga, tam pa v bistvu je nekako pokazano, da tek oziroma trening ni idealna metodologija za izgubo telesne teže, je pa dobra strategija, da se potem nova telesna teža ne vzdržuje zelo učinkovito na tak način. Ok, sej. Mislim, da sva govorila že takrat, ko sva se pogovarjala prvič v podcastu, da, jasno, kaj narediti, če si lotiš hujšanja, najbrž je najprej za pospraviti hladilnik, pa si narediti na tem področju mogoče eno listo, kaj boš naredil, pa potem se ukvarjati z gibanjem, po drugi strani pa, ker slaba prehrana, tudi dober tek ne premaga slabe prehrane, konec konca, ampak vseeno. Tek je pa odlično pomagalo, lahko rečemo, za ustvarjati kalorični deficit. Če gledam športe nasploh, ker gibanje pa je prva stvar, ki ti bo doktor rekel, če si predebel, nehaj jesti cukor, maščobe, če si premočan, če imaš 20 kil preveč, pa začni se gibati. In potem gledaš, kaj bi delal. Ok, hoja itak, za začetek. Potem pa karkoli boš počel, boš kolesaril, boš igral badminton, ali boš, streljal z lokom, je vse inferiorno napram teku. Tek na minuto vloženega časa, porabi daleč največ kalorij. A je tako, ali se motim? Več ali manj, mogoče še kako slanje, ampak vse mišične skupine delajo maksimalna poraba, oziroma kisika je največ, se porabi, za v bistvu za oksidacijo substratov, zato je tudi najbolj energijsko zahteven šport. Drugače se pa to meri v tako imenovanih metabolnih ekvivalentih, MEC-ih, in obstaja en repozitorij, Compendium of Sports Nutrition, kjer je v bistvu 200, ali mislim, da še celo več, nazadnje, ko sem gledal, ne spomnim se številke, pa da ne bom napačen, se lahko pogleda, koliko določena aktivnost prispeva k porabi energije, en metabolni ekvivalent je pa definiran kot 1 kilokalorija porabljena na minuto na kilogram telesne mase za določenega posameznika, oziroma to je ekvivalent 3,5 ml kisika. Tako da en tek, zdaj to vem iz glave, 10 minut na miljo, koliko je to, 6 minut na kilometer nekje, Tako. Je 10 metabolnih ekvivalentov v 1 uri. Svetovna zdravstvena organizacija priporoča v bistvu za zdrave 150 minut te moderate, se pravi srednje težke intenzivnosti, ki imajo 3 do 6 metabolnih ekvivalentov, ali pa 75 minut malo bolj visoko intenzivne, kjer je tam nekje 8 do 12 metabolnih ekvivalentov, kar je na koncu tedna 12 metabolnih ekvivalentov, kar ni veliko, se pravi, če nekdo želi zadostiti tem apetitom oziroma priporočilom Svetovne zdravstvene organizacije, je že v bistvu dobra ura teka na 10, v bistvu 6 minut na kilometer, že to pokrije, ampak to definitivno premalo.
Posebej premalo za pač gibalni aparat, premalo Ja, za ja, kardiovaskularni aparat. lahko dam en primer hoja. Za Hoja je hujšanje. pa mislim, da 3,3 metabolne ekvivalente. Tako da recimo 3 ure moraš hoditi, da recimo kompenziraš 1 uro teka, tam 6 km na uro. Zdaj, koliko je to natančno, je stvar debate, ampak recimo, ni tako pomembno, je pa dober benchmark, dobro izhodišče, da si nekdo lahko predstavlja. Ja, moj dober prijatelj je shujšal kar veliko kilogramov s tem, da je hodil. Hodil je vsak dan, hodil je uro do 2, naredil 10-12 km na dan in mu je uspelo, ne vem, v 2 letih zrezati, bom rekel, za še enega, bom rekel, srednje težkega človeka kilogramov. Jaz sem potem primerjal, kaj pa če bi tekel v tisti čas in vendarle je poraba kalorij, ne glede na to, da je razdalja ista, pri teku na isti razdalji nekoliko višja. To drži. Mislim, da 20-30%, nekje, ne vem, ti mogoče poznaš te številke bolj natančno. Tako. No, ampak pri teku je pa še ena stvar, ki je pomembna. To je pa porabljanje kalorij po teku, afterburn efekt. Zdaj mi malo o tem razloži. Morda ljudje ne vejo, ko si dajo uro gor, pa o tem še malo kasneje, pa jim zračuna število kalorij, ki so jih porabili. 1 uro so šli lahkotno teč, ura napiše 745 kalorij si porabil in si rečeš, joj, to je pa res srednje velika pica pa pivo. Sem si zaslužil, da se moram počastiti. Ampak sam tek ima še učinke tudi kasneje, tudi 12 do 48 ur lahko ti še na račun tiste vadbe, odvisno koliko intenzivno je, porabljaš določene kalorije. To drži? Ja, drži. Zdaj odvisno je tako, koliko je intenzivno, ker se potem obstaja tako imenovani kisikov dolg, kjer je v bistvu poraba energije po sami končani intenzivnosti povečana. Vse je tukaj ideja tega intervalnega treninga. Potem pa tudi za samo regeneracijo je potrebno energijo vložiti, da se glikogenske oziroma mišične poškodbe se sanirajo, ali pa zacelijo, nove strukture se zgradijo, resintetizirajo in zato je vse energijsko potreben, zahteven proces, in zaradi tega je malo zvišana tudi, se pravi, sobazalne potrebe po energiji se zvišajo. Ampak, ja, se pravi, zdaj vsi ploskajo, bravo, se pravi, za vsakih 1000 kalorij na teku jih še 200 porabim ekstra, naknadno, ampak kaj pa, če mi ura narobe zračuna kalorije, pa ji slepo verjamem in zaradi tega morda ne morem shujšati. Zdaj, marsikdo se loti teka, za hujšanje, pa mu zlepa ne gre. Tu morda tudi zaradi tega, ker ima napačno predstavo, mu ura narobe zračuna. Kakšni so ti, rekel, to ne boš tudi sistem, ki je ukvarjal, ti algoritmi, ki v naših zapestnih napravicah dejansko računajo približke teh kalorij, ponavadi so, kar smo zdaj ugotavljali čisto na hitro med prijatelji, te številke majčkeno preveč navite, malo preveč optimistične. Malo preveč optimistične, odvisno od katero napravo uporabljaš. Čeprav kar se VO2 max tiče, maksimalne poraba kisika so pa dokaj natančne, na zadnje, ko sem preveril, ampak to niti ni tako pomembno, zdaj, če si skozi spremljaš na 1 uri, pa vse ostale stvari meriš, hkrati, potem je neka dobra smer, v katero veš, da greš. Kar se tiče te porabe energije med aktivnostjo samo, je pa problem, da telo potem kompenzira na račun druge komponente, ki se reče, se pravi, z neaktivnostjo aktivirana ali pa pogojena termogeneza, iz angleški akronim je NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis. In tukaj so neke raziskave pokazali, da za vsakih 100 kalorij, ki jih ti v bistvu porabiš s tekom, jih recimo 72 manj za to komponento v bistvu porabiš. Zakaj? Telo te zaščiti, ker noče, da izgubljaš energijo, ker je evolucijsko gledano, energija je bila dragocena, nismo vsak dan jedli, oziroma da smo lahko jedli, smo se mogli veliko gibati, pa veliko energije porabiti. Zaradi tega smo razvili mehanizme, kako biti čim bolj varčena. In tle bi mogoče samo še dodal tole, da poraba kalorij ni samo bazalni metabolizem plus poraba s treningom, ampak je
temu še prišteta tako imenovana ta termogeneza, ki ni z aktivnostjo inducirana, nit pa potem sam termični učinek hrane, ne, ki lahko mogoče pomembno vpliva k temu, koliko kalorij porabiš, ne, zato je potem na dieti smiselno malo redistribucijo makronutrientov narediti, ker vemo, ne, da imajo največji termični učinek beljakovina, tam okoli 25 do 30%, se pravi, če poješ 100 kalorij iz poranjega zrezka, boš dejansko ti lahko, v bistvu boš vmes za procesiranje, ne, pa zato, da boš lahko nove strukture zgradil, okoli 75 kalorij dobil, ne, ali pa 70. Če boš isto naredil z ogljikovimi hidrati, je ta termogeneza tam okoli, zdaj ne vem, mislim, da okoli 5-6%, ne? Se pravi, iz 100 gramov ogljikovih hidratov iz krompirja, iz 100 kalorij iz krompirja boš dobil 95 kalorij, če boš pa eno jedilno žlico olivnega olja pojedel, ki je sama maščoba, ne? Boš pa v bistvu tam 98 kalorij izkoristil, ne? Tako da v bistvu so že napeljuje, da so maščobe najbolj redilne, ne? Da je dejansko ta stara šola, ne, še zmeraj ne, pravilna, kar se tega tiče, ne? In tako da ne, ta energija ven, kalorije ven je kompleksna zadeva, pa ne samo to, da je kompleksna, ni statična, dinamična, je odvisna od tega, koliko pojemo, pa kaj jemo, ne? No, zdaj sem prišla do tistega, ne, spet govorijo o problemih, ne, o hujšanju s tekom, ne, in zmeraj znova pač se zaletiva v nek plato, v neki, kar, imam, ne, rečem tako, vsi imamo težave s tem, tudi jaz jih imam letos, ne, malo manj tečem, ne, konzumiram pač čisto običajno hrano in se ne prenajedam, ampak ne, moj kalorični deficit ni več tak, kot je bil. In ne vem, na koncu leta imam 5 kilogramov več, ne, ki jih moram zdaj zgubiti, ne. Ko sem, recimo, to prvič počenjal, je bilo dokaj lahko, recimo, že leta nazaj, ne, imel sem 5 kilogramov, bil sem mlajši, pa pustva to, ne, pač tudi to vpliva na vse skupaj, ne, na porabo kalorij, na metabolizem, ampak ko sem se prvič lotil tekanja, sem zgubil nekaj kilograme, vsakič, ko sem se naslednjič tega lotil, je bilo težje, ne, pa sem to pripisal mogoče, ne vem, podzavestnemu prenajedenju ali pa tako naprej, ali je možno, da, ne, ena od slabosti tudi, ne, tega ponovnega hujšanja, ta pač telesni spomin, ne, ki se, kot ti to prvič narediš, ga malo šokiraš telo, odrežeš tiste kile, ko se tega lotiš naslednjič, čez kakšen let, 2, ko si spet kaj pridelal, pa telo reče, zdaj pa jaz vem, kaj delaš, bomo pa mi zablokirali to, kar počneš, in te ovira pri tem zgubljanju kilogramov. Ja, veš kaj, tle najbrž problem tega jojo efekta je ta, da vsakič, ko začneš novi cikel, imaš v bistvu drugačno telesno sestavo, in ker če ne paziš, ne zgubiš tudi malo mišične masa je pa glavni porabnik energije v mirovanju, ne, in potem imaš bazalne potrebe vedno nižje, ne, in potem vedno lažje dobiš nazaj, ne, pa disproporcionalno dobivaš maščobo, ne, pa mišice. Potem pa, če greš novi cikel, ne, pa sam tek je taki šport, ne, ker ti nekako če ne delaš dodatnega treninga za moč, ne zaščitiš mišične mase, ne, zmeraj, ko izgubljaš telesno maso, ne, izgubljaš in mišično maso in maščobo, ne. Kakšna je distribucija oziroma razmerje, med tem lahko zelo močno vpliva z prehrano, ne, pa z treningom, ampak tako, ne, v splošnem zgubiš približno 1/3, za vsak kilogram 1/3 mišic, pa 2/3 maščobe, ne. Zdaj pa, če imaš zadosten vnos beljakovin v prehrani, ne, če imaš stimulacijo, da telo ohrani mišico, ne, ker mišica je glavni porabnik energije, in ko telo možgani dobijo percepcijo, da si v pomanjkanju energije že nekaj tednov, ne, potem rečejo, glej, jaz bom najprej se znebil tistega, ki mi največ energije kuri, ne, to so pa mišice. Zdaj pa, če ti daš razlog telesu, ne, jaz pa moram to, ne, jaz pa moram to imeti na sebi, ker rabim, ne, kaj to pomeni, moram nekaj bremena premikati, ne, se pravi, ne, če delaš trening z obremenitvijo, potem pa lahko zaščitiš izgubo mišične mase, celo v bistvu, ne, če si začetnik, pa če nisi imel prej optimalnega treninga, lahko v energijskem deficitu pridobivaš mišično maso, pa zgubljaš telesno maščobo, nekaj, kar večina ljudi še zmeraj misli, da ni res, ne, ampak je popolnoma fiziološko pa ne, možno, ne, zato ker sta dva različna kompartmenta, mišice pa telesna maščoba, ne, sta dva različna kompartmenta, lahko energijo mišice dobijo iz zalog maščoba, ne, pol pa rabi sam še gradbeni material, to so pa aminokisline oziroma beljakovine, ne, pa stimulacijo, da v bistvu sploh imaš razlog, da
da gradiš mišico, ampak je pa to psihološko naporno, ne, zato ker se nekako motiviraš, da boš dovolj treniral kvalitetno, ne, v deficitu je pa druga zgodba, ne. Ja, sanje vsakega builderja so, da bo istočasno bulkov pa še rezal dol maščobo, mislim, da jih ampak nobeden tega ne zdrži. Nobenega ne poznam, ki bi mu to ratal, ki bi v 3 mesecih pridobil 5 kil lin čiste mase, pa zglubil 5 kil maščob istočasno in bil živalski. Res zelo težko, ja. Razen, če je nekdo, se pravi, čisti začetnik, ali pa če je nekdo, recimo, ne vem, po dolgotrajni neaktivnosti, pa po kakšni poškodbi, veš, pa se vrne, pa potem pa pri takih se da. No, torej sva še nekaj ugotovila, pri hujšanju s tekom je zelo pomembno, da ne gledamo samo številk na tehnici, ampak smo pazljivi tudi na telesno sestavo. Jaz se spomnim, ko sem hujšal pred leti čist za eksperiment, za en blog zapis 10 kilogramov v 2 mesecih, pa sem bil zelo vesel, pa na koncu mogu priobčiti, da je bilo od tega morda 7 do 8 kil maščob ostalo, pa žali bog mišična masa, ker nisem počenjal v tem času nič, samo s prehrano sem to počenjal, brez kakršnega koli posebnega gibanja, in mogu ugotoviti, da sem pač se mogel odreči 2 kilama mišic, na žalost, ker jih pač nisem uporabljal oziroma ščitil, kot ti praviš, zadosti. Torej, recept je, če hujšamo s tekom, je fajn popaziti tudi, da kakšno mišično vlakno ne gre v ta saldo izgube čistih kilogramov. Absolutno, ne. Cilj je izguba maščobe, ne. Mislim, da za 99% vseh, ki se športno ukvarjajo, čeprav obstajajo primeri, ko športnik želi tudi, ki ima pač preveč mišične mase, želi izgubiti, zaradi same specifike športa, ampak tega je zelo malo, bolje želja izgubiti maščobo, in tle je treba pač narediti vse, da se zaščiti izguba mišične mase iz večjih razlogov, 4 so, mišica je v bistvu se pravi presnovno najbolj aktiven organ, največ oksidacija maščob in glukoze se dogaja v mišicah, mišica je tudi glavno največje skladišče glukoze, več mišic imaš, do neke mere seveda, več krompirja lahko poješ ali pa cukra, pa naš diabetik, Potem mišica je tudi biomehansko zaščito nudi, pa poleg tega je seveda tudi organ, ki izloča signalne molekule, pravimo jim miokini, eksokini. V bistvu to so pa snovi, ki v bistvu nas delajo bolj pametne, pa delajo, pa tudi protivnetno delujejo v našem telesu, tako da super zadeva, da ohranjamo mišično maso, koliko se le da, Tisto funkcionalno seveda tekač rabi, Tako, saj telo samo ve, Poznam tudi dosti, dvigalcev v teži, ki so potem to nehali zelo hitro izgubili tiste viške mišic, ki jih niso več uporabljali, Težko je zadržati mišično maso, če jo ne uporabljaš, veliko moraš posvetiti temu, da na sebi vzdržuješ kile in kile mišic. Se to ne breš tudi sam, veš, Jaz, ki se ukvarjam, tudi pač večina raziskav na področju staranja, v bistvu večino časa preživim na tem, v bistvu mišice so, mišična masa je, pa mišična moč, predvsem sta dosledno povezana z boljšimi zdravstvenimi izidi v starosti. Starejši kot si se pojavi ta fenomen anabolne rezistence in v bistvu ta sarkopenija je v bistvu velik problem v zadnjih dekadah svojega življenja, ali pa tam sploh po 40. letu je velik problem, tako da če se le da, zdaj tisti, ki ste še malo mlajši, probajte nekaj narediti za to, da ohranite mišično maso, da si malo naredite zalog za kasneje, mišic mislim. No, pametno, saj v bistvu verjamem, da če imaš veliko kilogramov preveč, pa je tek kot nek pripomoček za hujšanje, da je že to dovolj naporno tisti trenutek, da še nimaš časa se potem, ali pa volje, motivacije še delati sklece, pa delati ne vem kaj, ampak slej ko prej boš ti dejal, ko pa priješ v neko, ko pa že nekaj izgubiš, ko priješ v nek ritem, je pa pametno potem razmišljati tudi o tem, ko je že potem malo lažje. Tudi to je, veš, tisti, ki so že začetniki, pa začnejo teči ali pa kolesariti, že samo s takim načinom treninga lahko mišično maso pridobiš, Samo da nekaj delaš, odvisno, kje štartaš, to je zmeraj. Tudi res, Saj konec koncev noge uporabljaš, tudi roke uporabljaš, se v končni fazi niso mišice čist
pasivne, telesne, ostale. Če pa greš v hrib s palcami, si pa itek, recimo, je to bolj funkcionalen. Povej mi še, evo, če se zdaj pri porabi kalorij pa hormonih, veliko si tole omenjal, ali lahko recimo s tekom tudi, bom rekel, morda reguliraš lakoto. Ponavadi je, pa kakšen tek to mora biti, pa koliko teka v bistvu naredi kontraučinek. O čem govorim? Namreč vsi, ki smo začeli teči, ali pa marsikdo, ki začne teči, tudi z namenom, da bo zgubil kakšen kilogram, ugotovi čez pol leta, čez 1 leto, da je pridobil kakšen kilogram in mu ne gre to v glavo. Potem po pogovoru seveda prizna, da se mu je po redni fizični aktivnosti seveda apetit kar znatno povečal. In prvič, če se že sam čutil, da je veliko porabil in da se mora pač napolniti, kar je seveda res, morda se polni preveč in naredi kontraučinek. Kako torej teči, kako torej preslepiti svoje telo, ki ga spravljaš s tem porabljanjem kalorij, mogoče nek modus stradanja, oziroma on tako začuti, da se poraba vrši prehitro, in so ti hormoni lakote potem toliko bolj izraziti. Kako torej se lotiti teka, da telo preslepiš in da še zmeraj porabljaš več, kot pa ti potem telo narekuje, da moraš spraviti vase? Ja, ta fenomen, da ko začneš teči oziroma tečeš, pa potem pridobivaš na telesni masi, je kar pogost. Točnega mehanizma, sploh ne vem, če ga poznamo, ampak po moje tako, so 3 možnosti. Tukaj ena je ta, da v bistvu je ta percepcija, da si ne vem, koliko kalorij porabil, takšna, da potem se nagradiš za to, ker si pač bil fizično aktiven, in potem preveč energije vneseš. Druga je ta, da v bistvu si tek je v bistvu precej naporen šport. Saj smo se na začetku pogovarjala, Težko je, organizem, in mogoče je stresni odziv pol dolgoročno takšen, da potem tudi to pomembno prispeva k pičenju odvečnih telesnih maščob. Tako da to tretje, in tukaj v tem kontekstu tudi to, da mogoče predvsem začetniki prehitro tečejo, in potem se ne regenerirajo, potem so v konstantnem tem načinu, boj in beg, in potem preko kortizola se medira pač potreba po energiji, ki potem dolgoročno lahko privede do hiperfagije, se pravi do prenajedanja. Potem je pa, kar se tiče lakote, pa teka, je pa tako, da recimo, če je trening res zelo aktiven, potem je so neki podatki, čeprav nimam nekih robustnih raziskav narejenih, da v bistvu supresira apetit. Če pa trening ta srednja intenzivnost, ta siva cona, kjer večina rekreativcev se uteče, je pa dodani stresni odziv na človeka, potem pa tudi nikoli si ne damo priložnosti, da se regeneriramo. Pa še, kaj sem pozabil reči, tudi spanec ponavadi začne trpeti, in vse te zadeve potem lahko pomembno prispevajo k temu, da se zredimo. Se pravi, bi bilo bolje, kot 4-krat na teden iti laufati za 40 minut, srednje intenzivno, pa se potem pač najesti, ker si sestradan, morda iti 2-krat na teden malo bolj intenzivno, narediti kakšne tabate, kakšne pospeševanja, kakšen intervalček in tako naprej, pa 2-krat bolj lahkotno, pa bi s tem več naredil, medtem ko bi, kot praviš, z intenzivnim treningom malo zatrl svoj apetit, ga supresal in na ta način prehranil kakšno kalorijo, ki bi jo dal vase, pa s tistim lahkotnim tekom potem tudi mišice malo posredno regeneriral, pa jih polnil z glikogenom, če smo Ja, zagotovo tako, Marko, čeprav bolj 3-krat tako na easy, se pravi lahkoten tek, pa enkrat, tam 80-20 pravilo, ni treba na začetku, sploh pretiravati. Če velikega obsega, da delamo neke zelo intenzivne treninge, Tako da tisti prijeten, ko nam je prijetno naporno, se pravi, lahko se pogovarjamo, samo se nočemo, to je tista cona aerobna, potem pa enkrat dodamo neke intervale na teden, to je čisto v redu. Pa če še imamo
če še imamo kaj časa, pa ali neka čisto aktivna regeneracija, ali pa potem kakšen trening za moč, to je bilo veliko bolj smiselno, kot pa 4-krat tam vsi v coni, pa teč, pa ni nobenega napredka, pa konstanten stres je, pa še stresom inducirana hiperfagija oziroma lakota, ne, in potem pa še postajamo nemotivirani in potem smo v nekem začaranem krogu, pa ne vemo, kaj delamo narobe. Ne, v bistvu včasih manj več. Zbijaš monotonost, to je prva stvar, bolj zanimivo, hkrati pa še telesu daješ različne impulze, pa hkrati vplivaš še na hormone lakote, pa hormone sitosti in tako naprej in si zmagal, bravo. Nekaj sem povedal, kaj pa, Leon, tek na tešče, na prazen želodec. Nekje sem v članku jel, da če bi ne predolgo, recimo urco pa pol, občasno tekli na tešče, bi lahko porabili več kalorij, pa metabolizem bolj zboostali, kot če bi prej pojedli zajtrk. Kakšen je tvoj prispevek na to temo? Ja, v bistvu tle večno vprašanje, ne. Najprej kardio, pol moč jem, trening na tešče ali ne. Trening na tešče zagotovo te naredi boljšega fat burnerja, ampak to, da si boljši fat burner, še ne pove, da boš ti več maščob porabil na konec dneva. Ne, zmeraj je tukaj energijska bilanca, ki odigra tisto ključno vlogo, ne. Zmeraj pa porabljaš tisto, kar natankaš vase, ne. Če ješ pred treningom ogljikove hidrate, ne, boš ogljikove hidrate porabljal, ker se najhitreje pa najlažje oksidirajo, ne, pa potem preostanek maščob, ne. Če pa ne boš noč jedel, ne, pa ker si čez noč zgubil malo jetrnega glikogena, ne, si ga spraznil mišičnega, najbrž nisi, ker si pač pri miru spal, če si bil aktiven, je tudi to možno, ne. Čez noč, in potem več maščob proporcionalno porabiš, ampak to noč ne pove, na konec dneva bo izgubil kilograme ali ne, na koncu je tista energijska bilanca, ne, teh zakonov v termodinamiki osnovni, na katerih bazirajo vsi zakoni narave, pa celotno delovanje vesolja ne moremo spremeniti s tem, da jemo pred treningom, ne. Celo to je, če smo, fiziološko smo manj učinkoviti oziroma manj smo motivirani, tudi če gremo na tešče teč, ne. Kaj pa vemo? Vemo pa to, da trening na tešče, ne, predvsem pri nekom, ki je mogoče na robu presnovnega sindroma, pa ima malo zmanjšano inzulinsko občutljivost, ne, je pa trening izboljša inzulinsko občutljivost, senzitivnost in potem to samo po sebi ima lahko mogoče ugoden vpliv na izgubo, ne vem, dolgoročno telesne maščobe, vendar, ne, to zdaj govorim o ljudeh, ki so res skoraj pretežki oziroma skoraj že debeli, a veš, ne, to pa je čisto neka druga skupina ljudi kot neki redni rekreativni tekači ali pa neki rekreativni tekač, ki se tekmovalno ukvarja s športom, ne, in želi to kot neko orodje uporabljati še več, ta periodizacija, ogljikovih hidratov in določene enote treninške, ki se izvajajo na tešče, imajo v bistvu tako, veliko fiziologov jih danes uporablja, ampak nove indice, dokazi, ki smo v bistvu pridobili s pomočjo te sistemske biologije, s čimer se jaz ukvarjam, multiohmski pristop, metabolomika, tle vedno znova potrjujejo, da to ni optimalna strategija, ker glukoza pomembno vpliva, potem tudi vnetne markerje, pa imunski sistem, pa druge komponente, recimo tudi hemodinamične parametre modulira in dolgoročno nima smisla delati treninge na tešče, sploh nekdo, ko veliko trenira, zato ker je itak bo na tešče na nek način še težje. Ja, na treningu, zato ker tako ne moreš, če veliko treniraš, popolnoma v nekem časovnem obdobju zmeraj glikogen zapolniti, ne. Tako da, v bistvu čisto opcijsko, zmeraj je tisto vprašanje, kdaj trenirati, kdaj teči, kadar lahko sam, da boš šel, pa boš trening naredil, to je najbolj pomembno. Je pa seveda res, da tek je spet, velik stres na prebavila in če ješ prekmalu oziroma prepozno, ne prekmalu, potem imaš lahko težave s prebavili, ali imaš prebavne težave, tukaj je pa praktično v bistvu iti teč na tešče, ampak tudi praktično je 1 uro prej nekaj sladkorja zaužiti, ne vem, okoli 30 do 60 gramov, in v bistvu je to res lahko sladkor, kombinacija fruktoze in glukoze, bodi si zrelo sadje, bodi si gumi bomboni, bodi si kakšen športni napitek, že to je čisto dovolj, pa je čisto drugače. Mene včasih, izvoli. Čaj s cukrom, tako Kenici delajo. Prav, sej, evo, pa smo spet pri dobri stari kmečkih modrosti in tako naprej,
šilce kratkega, pa met na kruh ali pa kaj tazga. Kakorkoli, spoštovana publika, zdaj veste, a ne, meni je včasih ustrezalo iti na teč, kakšne dolge, počasne teke, nisem pogrešal teh kalorij. Po drugi strani pa ne rabite, to je še, moče, če vam to trening še bolj zagrni, če ste še težje ven, bog ne deja, ne. Rajš pojejte, kar vam paše, pa pejte potem laufat z večjim veseljem, pa ne boste na koncu dneva nič prikrajšani, kar se tiče izgubljanja teže, če na tem delate. Ne. Mogoče bo ravno obratno, ker boste prvič težko odlaufali, prišli se stradani, in požrali pač 30% kalorij več zaradi tega. Ja, res. Sigurno si veliko se ukvarjal tudi z genetiko, smo tudi genetsko si različni, metabolizmi naši so različni. Kdo ima metabolizem, ki hitreje dela, drug ima metabolizem, ki raje nalaga maščobe. Kako pa je s tem, v kakšni razporeditvi smo pa tule, ti imaš gotovo več podatkov z terena. Gotovo je velika variabilnost, se pravi, različni posamezniki se različno odzivajo, oziroma imajo različno hitri metabolizem, ampak ta hitrost metabolizma, če metabolizem definiramo, koliko kalorij porabiš, ne samo bazalne potrebe, torej kot skupna vsota, vse energije, ki jo čez dan porabiš, je v bistvu funkcija, se pravi, vnosa, mišične mase, genetika igra vlogo, predvsem je pa ta termogeneza, se pravi, koliko porabiš recimo za neke običajne aktivnosti, se pravi, ne trening strukturirano, ampak ne, greš trave kositi, greš kuhati, greš sesati, greš na pošto, to so to je ta nit, o katerem sem govoril, tukaj je velika variabilnost med posamezniki, to so tudi študije, ki so na enojajčni dvojčki delali in je recimo, in je recimo, ko so posamezne pare gledali, je v bistvu bila variabilnost med različnimi pari precejšnja, ko so jim dodali više kalorij, pa ko so jim manjko dali, ker so zračunali, koliko bi baterije mogli izgubiti oziroma pridobiti, potem pa so videli, kaj se je dejansko zgodilo v eksperimentu. Ampak takole, to so malenkosti, tukaj je tisto, veš, kaj pravijo Američani, da preko dolarjev hodiš in penije pobiraš. To ni izgovor, hočeš reči, to ni izgovor, metabolizem oziroma genetika ni izgovor, da ne bi mogel izgubljati maščob, recimo. Ne, absolutno ne. Tukaj glavno vlogo odigra energijska bilanca, se pravi, energijska bilanca pomeni po domače, koliko si pojedel pa koliko si zaužil, razlika med tema, se pravi, kalorije noter minus kalorije ven narekuje, ali se bomo zredili oziroma pridobili telesno maso ali bomo shujšali. Problem je ta, da to ni statika. Če jaz zdaj rečem, a veš, Marko, midva bomo ugotovila, da je tvoja poraba povprečno 2500 kalorij na dan, bova naredila restrikcijo okoli 20%, pa boš 2000 kalorij zaužil, čez en mesec ne bo tvoja poraba več 2500 na dan, tudi če boš vse stvari isto delal, ker je to dinamika, zaradi tega, ker se telo brani izgubi energije. Tukaj sem par stvari zdaj načel, ki bi jih mogoče rad... Izvoli, ja, prosim, izvrstno. Kako ugotoviti, kakšne so naše porabe, Več načinov je, ampak daleč najbolj natančen je, da si v bistvu en teden ali pa 10 dni pišemo, beležimo vse, kar pojemo in pa tehtamo se in si potem izračunamo povprečje. Če telesna masa stagnira, pol je to naša poraba, in potem narediti neko restrikcijo, energijskega vnosa, s tem, da so vse ostale stvari enake, se pravi, ne dvignemo treninga, to je konstanta, in potem naredimo neko restrikcijo oziroma neki kalorični oziroma energijski deficit, ki mora biti seveda dovolj velik, da zgubljamo telesno maščobo, v idealnem primeru, drugače pač malo tudi mišična masa, potem pa ne sme biti prevelik, da naš trening trpi, da naš spanec trpi, in predvsem ne smemo preseči tistega praga, ker prijemo do tako imenovane nizke energijske razpoložljivosti, ki potem lahko vodi v izgubo pri ženskah, se pravi hormonsko disregulacijo, ki je pa lahko hud problem. Tako da nekje tle najti tisto zlato sredino. Zdaj,
približno tam 20% na začetku, pa si izračunamo, zdaj pa če trening začne trpeti, slabo spimo, pri ženskah se nakazuje izguba menstrualnega ciklusa, mislim, nakazuje, če se to zgodi, je tako že prepozno, potem je to preveč. Kaj pa je ta nizka energijska razpoložljivost? To je pa tam, ko prijemo pod 30 kilokalorij na kilogram puste telesne mase. Zdaj pa, če vemo približno, kakšno telesno sestavo imamo, si lahko to zračunamo. Energijska razpoložljivost je pa zmeraj, koliko poješ, minus koliko si za trening porabil. Zato je fajn vedeti, ko si prej rekel, koliko kalorij približno na 1 kilometer treninga porabiš. 50 kilometrov na teden narediš, imaš 60 kil, si 3000 kalorij porabil s treningom, potem pa kakšen je vnos, pa si zračunaš, to pa približno oceniš. Lahko si zmeriš, z DEXA je najboljša, je zlati standard, recimo za telesno sestavo, lahko z bioimpedanco pogledaš, lahko si celo lahko s kaliperjem pogledaš, oceniš telesno sestavo, ali pa obstaja tudi enačbe, kjer imaš telesno višino, telesno maso in pa obseg okoli pasu, pa lahko približno predikcijo narediš in si lahko pusto telesno maso zračunaš, potem pa pogledaš, da si nad 30, pri ženskah je celo boljše, okoli 40 kilokalorij biti, Ne delati restrikcije prevelike, ker je tek je v bistvu, oziroma hujšanje je tek na dolge proge, ker tudi, če preveliko restrikcijo naredimo, je večja verjetnost, da se tega ne bomo mogli držati, da bo zmogljivost padla, pa tudi več bomo mišične mase zgubili. Tako da tukaj je v bistvu tole najboljši način, da si v bistvu na nek enostaven način probamo tole narediti. Zdaj pa pač pol se samo pojavi vprašanje, koliko pa vpliva distribucija makronutrientov, pa kaj jaz, pa kako v bistvu odreagirati, kadar se ti signali lahko te povečajo, to se tudi lahko malo pogovarjamo, ampak to je zdaj bil tisti, recimo, srž tega najnega pogovora, kako v bistvu ugotoviti, koliko kalorij porabiš, pač dejansko spremljaš, pa gledaš povprečje, pa pol ugotoviti, kak je deficit narediti, taki, da je v bistvu ni prevelik, da lahko spiš, da lahko treniraš, da imaš v redu hormone, in pa da je še zmeraj deficit, Zdaj pa, več maščobe imaš, lažje, mislim, večji deficit lahko narediš, kar je logično, Zdaj si dal cel kup iztočnic, vsaj en del, daj, to najprej rekel, bo še naredila, ena bo pač ravno ta sestava mikronutrientov, to je super tema, druga je seveda motnje hranjenja, posebej pri ženskah, to bi bilo tudi odlična oddaja in jo bomo naredila naslednje leto, ko boš imel čas, da se o tem pogovoriva, ker je tudi to, bom rekel, ene vrste epidemija tam zunaj. Me pa nekaj drugega zanima, tole si dobro rekel, mora biti deficit, seveda je, najprimernejši, najbrž čim daljši, ta proces, se pravi, da ti izgubljaš to težo zelo postopoma, tudi s tem se ti metabolizem, kot si rekel, ne potegne ročne zavore, če bi ti hotel skušati. V enem mesecu 10 kil je drugače, če to delaš eno leto. Tudi z vidika. Osnovne adaptacije so veliko manjše, se pravi, veliko bolj se telo, oziroma manj se telo brani, da bo izgubljalo telesno težo, to pomeni, da se ti metabolizem manj upočasni, če bolj počasi greš. Zdaj, kaj je smiselno, tako neko pravilo je, da 0,5 do 1% telesne mase na teden je recimo nekako priporočeno zgubla telesne teže. Zdaj si pa lahko zračunati, če imaš 100 kila, je v bistvu pol kile do 1 kilo na teden. Vrh glave, tako. Več pa narediš, najbrž si več škode kot koristi, ker boš pol imel same težave in boš, metabolizem bo padel v starving mode in potem si ga pa nasrkal. Zdaj pa, če smo še pri številkah, 1 kilogram maščobni zalog ima tam metabolizirajoče energije 8260 kilokalorij, zdaj si pa lahko zaračunate, kak deficit mora biti, da približno zgubiš 1 kilo, ampak, kot sem rekel, ta zadeva je potem dinamika, tako da se ta enačba spreminja, zato je vedno težje. Pa tudi za vsak kilogram, ki ga zgubiš, se ti zanimanje za hrano poveča, ker to tako deluje v naših možganih, ker možgani kalkulirajo energijo na voljo in potem si vedno bolj pod skušnjavo, da boš več jedel. Tako da tle je pa fajn narediti si okolje tako, okoli sebe imeti
hrano, ki je zdrava, se pravi, ima relativno nizko energijsko gostoto, ki je sitostna, se pravi, to je pa v bistvu hrana, ki ima veliko vlaknin, ki ima veliko vode, ki nima veliko maščob, ki je enostavna, pa ni mogoče preveč stvari mešati, ker obstaja fenomen senzorično specifične sitosti, to pomeni, da več okusom smo izpostavljeni, težje se opiramo, to je tipičen primer, gremo v nedeljo v eno gostilno jesti, pa pojemo zrezek pa krompir, pa ne moreš krompirja do konca pojesti, pa ti reče natakar, ne bo šlo več, ne je toliko sit, ali bi mogoče eno sladico, kaj pa imate, ja seveda, to je to, zmeraj je prostor za to, tako da, take zadeve. Ja, vidiš, teme se kar same odpirajo, res je, sem sam pri sebi tudi videl, kako težko je, ta prvo kilo izgubiti je najlažji, itak jo izgubiš, ta prvo kilo je itak voda, tako rečo, ja. Se zdehidriraš, pa si super, zadovoljen, ko imaš zjutraj 2 kile manj, pa zvečer, pa še 2 pira si spil, zato da si res dehidriral, pa je šlo res vse z tebe. Ampak prva kila najlažji, ta 10 kila težko, potem pa dosežeš plato, ja, pa si rečeš, tle ne gre več, Zdaj, kaj bi pa ti svetoval, recimo, jaz tečem, prišel sem nek reden rit, ali pa že dolga leta tečem, pa sem zdaj rekel, bom mečken pojačal, čist mečken, par procentov, naredim malo deficita, da izgubim tistih par kil, pa mi ne gre, pa prijem do 2-3 kil, pa še 2 kili imam, pa mi ne gre, Kaj bi pa ti svetoval na področju gibanja, recimo v prehrani si že veliko rekel, kako zdaj motivacijo v fazi te recesije, v te stagnacije, zdaj spodbuditi, da potem premagaš ta plato, pa narediš še tisti končni korak? Tle je več opcij. Prvič se je treba zavedati, da to se zgodi slej ko prej, in da ni metabolizem okvarjen. To je samo presnovna adaptacija, ki potem, ko zvišaš energijski vnos, potem se tudi poraba poveča, čisto spontano. Zdaj, tle je pa tako odvisno, koliko si aktiven. Če si že toliko aktiven, da ne moreš nič dodati gor, potem je treba pri prehrani še mogoče malo dodatno pozornost nameniti, mogoče zvišati živila, ki imajo visok sitostni indeks, kot so krompir, ovsejni kosmiči, sadje sveže, puste beljakovine, tiste maščobe odstraniti, potem lahko si pomaga s kakimi fat burnerji, ki pa imajo zelo, mogoče predvsem zaradi placebo učinka, akutno delujejo, ampak še zmeraj je tako učinek ni neki znaten, mogoče kaki katehini zelenega čaja, ali pa tudi kofein, druge zadeve pa tako ali pa drugače nimajo nekega učinka. Potem ena zanimive študije se pojavila in sicer, in celo dokazi, ti preliminarni so kar močni, da v bistvu nosiš neki jopič, ki ima dodatno težo, in v bistvu to preko, ker imamo v možganih gravitostat, se pravi, ki preko senzorike, možganom sporoča, da v bistvu večjo težo nosiš, in potem ti apetit se ti zmanjša in tudi poraba energije se ti zveča in se pravi, imamo fazo 1 klinični študij, fazo 2 pa eno pilotno klinično študijo ali 2 imamo narejeno, pa par takih študij primera, case studijev, kjer dejansko zadeva deluje, a veš, to je ena taka zadeva, ki sem nedolgo nazaj prebral, ampak drugače pa mogoče, kaj se splača, splača se trening za moč začeti delati, da stimuliraš mišično beljakovinsko sintezo pridobivanja mišične mase, ker je to energijsko potraten proces in telo tukaj, to je počasen proces, ampak tukaj potem lahko dolgoročno imaš največjo naložbo, in predvsem, da si potrpežljiv. Eni govorijo o teh diet breakih, se pravi, da rečeš, ok, zdaj pa grem na višji energijski vnos, to je v bistvu težje dokazuje tako, da to ni potrebno, podaljša celoten proces, ampak za nekoga je pa lahko psihološko razbremenitev, veš, tako da to je tudi ena zadeva, ki jo lahko nekdo vključi, če dejansko je obupal na nek način, pa potem novi cikel začne. Da si daš počitnice, seveda, si rečeš 14 dni, bom majčkeno bolj sproščeno se ukvarjal in z rekreacijo in jedel, potem se pa vrnem nazaj in si mentalno rečeš, ok, na vsake 3 mesece bom diet break,
pa lažje tu čakaš tisto Ja, leto. Ne. neka, ne vem, to je, veš, kaj danes je zlata, se pravi, namakanje v ledeni vodi ali pa tuširanje z ledeno vodo, ne, to akutno porabi, ne vem, 15 kalorij na 10 minut več, ne, ampak potem si bolj lačen in potem kompenziraš to nazaj, ne, tako da tle, to Ni, se pravi, ti hočeš reči, ne, po zimi teč brez majice, ne bo tistega ta pravega učinka. Ne. Tukaj je res prehrana tista, ki igra ključno vlogo, ne, kako pa predvsem je treba eno stvar vedeti, ne, to sem čist sem pozabil, danes najti si nek način, ki je vzdržen na dolgi rok, ne da rečeš, jaz grem na dieto, dieta ima začetek, ima konec, ne, to je obdobje, ko trpim, pa sam sebe kaznujem, na koncu, ne, se pa nagradim, ker sem zdržal to, ne, v bistvu se dvakrat kaznuje sam sebe, ne, potem pa nazaj vse dobiš in bolj se ta jojo učinek, ampak najdi nekaj, česar se lahko dolgoročno držiš in gledaš na to kot nek proces, ne, ki ga lahko implementiraš v svoj vsak dan, ne. In to že po definiciji pove, ne, da nobena prehranska skrajnost, nobena dieta, ne, tukaj dolgoročno ne bo uspešna, ne. Ne bo vzdržna, tako je. Ja. Da je približno, večina, recimo tam, ko dizajnirajo klinične študije za hujšanje, ne, ponavadi rekrutirajo 2-krat več posameznikov, kot jih hočejo v neki skupini imeti, ker vejo, da je ta dropout rate, se pravi, ne, koliko jih bo odpadlo ven, pa ne bo končalo študije približno 50%, ne, tako da najboljši napovednik na uspeh na kateremkoli prehranskem režimu je to, da najdeš nekaj, kar je zate vzdržno, ne, dolgoročno, in to pomeni, da najdeš neko restrikcijo, ki je zate najmanj restriktivna, se pravi, nečemu se odpoveš, kjer občutiš najmanjšo odpoved, ne. Za nekoga je lahko to, veš, da na solato več ne daje 3 žlice olja, ampak samo 1 žlico in je dobra strategija, ne, 1 žlica olja je kaj, 15 ali pa 12 gramov, 2 žlici daš manj, to je 24 gramov, to je v enem mesecu skoraj 1 kilo maščobe manj, pa si samo malo manj začinil solato, ne. Ja, sej to je približno tisto, če si rečeš, vsak torek in petek bom 1 uro pač hodil, laufal, karkoli, pa bom to počel zelo dolgo časa, ne bom zdaj le pol leta 4-krat na teden intenzivno treniral, da se do plaže, ne, izklesam, potem pa klin zgleda, ne, pa bom, ne, avgusta že spet tako, kot sem bil, recimo pa zafrustriran to, kar si rekel, ne, male spremembe, lahko malo, čisto malo je treba, pa pomalo se je treba obremenjevati, če je preveč stvari naenkrat, bojo pač možgani rekli. Absolutno, pa ne hrane označevati kot dobre, pa slabe, pa zdrave, pa nezdrave, ne, ampak tisti prehranski vzorec, ne, tisti tip, način prehranjevanja, ki ti je vzdržen, dolgoročno vključiš in tukaj je lahko vsako živilo prisotno, a ne v določenih količinah, a ne, tako da ne se okoli tega preveč obremenjevati. Zelo veliko sva povedala, čisto za konec mi še nekaj prišlo na misel, ne, pa vem, da mi boš ti znal lepo odgovoriti. Vem, ne, da hujšanje pač ne more biti ciljano, se pravi, ne, moški imamo problemi z vampom, ne, s trebušno maščobo, pa z visceralno maščobo in bi radi seveda to skenslali, ostalo pa ne, ampak ko ti hujšaš ponavadi z različnimi rejti, izgubljaš maščobo po celem telesu, pa vendarle, ne. Obstaja pa vadba, recimo določene tip tekaške vadbe, ki pa morda bolj kuri maščobo na trebuhu, recimo pri moških, ali pa to visceralno maščobo. Kaj, obstaja kaj takega, mogoče, ne vem, ne obstaja. Ne, vse telo je tukaj, nas ima rado, bom rekel, a ne, da zgubi najprej tisto najslabšo maščobo, to je ta ektopična maščoba oziroma visceralna maščoba, ne, ki je najbolj nevarna za zdravje. Vse maščoba, ki je okoli bokov oziroma pod boki, a ne, oziroma podkožna maščoba, ne, ta maščoba sploh ni nevarna za zdravje, a ne, ta maščoba je v bistvu kozmetična ali pa estetska ovira, lahko pa za tekača tudi lahko ovira, ne, ker mora dodatno težo nositi okoli, ne, drugače pa ni toliko nevarna. Tako da tako tarčno izgubljene maščobe pa zaenkrat ni mogoče, razen kakšna liposukcija, ne, samo to ni pač hujšanje, to je kaj drugega. Doktor Leon Bedrač, kakšen procent maščobe vi nosite na sebi? Veš, da ne vem, po moje sem zdaj na enih 11, 10, 11 tle nekje. Ampak ti si, ne, rekel, zelo lepo treniran posameznik, ne,
katerega pač že 10 let čakamo, da se bo tekaško vrnil in eksplodiral pač, a ne? Ja, ali lahko pričakujemo to, kdaj v bližnji prihodnosti? Bojim se, da ne, čeprav si želim, ker enostavno kronične poškodbe me tako jezijo, da nisem še našel načina, čeprav vdal se ne bomo, ne. Le mogoče bom pa potem, glede na to, da delam na področju dolgoživosti, a ne, bom pa potem za age grouperje dober, a veš, ko bom tam 65 plus, a ne. Točno to. Malo Točno to. pregrize to znanost, a veš, pa našel nekaj, kar, da si bo moj kronični problem z hernijo rešil, potem bom pa spet. Drugače pa tečem pa zelo rad, ne, tako da če je le možno vsak dan, v bistvu še zmeraj, ne, ampak po moje enkrat na teden kakšne intervale naredim, me pa prav mika, koliko bi tekel 10, zdaj, če bi šel še enkrat, ne vem, pod 35 ne bi šlo, ne, to po moje ne. Ja, no, ne, sej. Slehernik tudi ne more pod 35, pa nima 10% telesne maščobe. Koliko je pa, no še za konec rečeva, ne, ker zdaj so vsi rekli, da si zdaj merijo pač kožno gubo, pa računajo, fuck, ne, jaz imam pa 37, bedrač ima pa 10, fuck, kaj ne zdaj naredim. Koliko je zdrav procent telesne maščobe za odraslega moškega oziroma žensko, ki se redno prehranjuje in zdravo rekreira. Ja, to je super vprašanje. Veliko bi lahko o tem rekla, ampak takole, ne, brez da bi vedel distribucijo telesne maščobe, ne morem nič reči, ne, zaradi tega, ker kot sem rekel, ne, vsak izmed nas ima tako imenovani osebni prag maščevja, ki ko ga preseže, se maščoba začne na nezaželenih mestih nabirati, se pravi ne v podkožju, ampak na ektopični mesti, predvsem okoli viscer, se pravi v trebušni votlini, in samo ta maščoba je dejansko nezdrava oziroma problematična, ampak recimo neke ugotovitve tak za enega posameznika so te moški med 10 pa 15%, ne, lahko tudi več, se pravim, ne, ampak tukaj je res tisto za zdravje super, ženske pa tam 22 do 26 recimo, ne. Seveda to zdaj niso te zadeve zabetonirane, ampak tu nekje, ne. Imamo pa ljudi, ki imajo veliko večji delež telesne maščobe, pa so popolnoma zdravi, to so sumoborci, ne, ker maščobo ne skladiščijo v okoli podkožja, ne, tako dieto imajo posebej, ne, ker pač povečajo to hiperplazijo pa adipocitov, ne. Potem pa ljudje, ki so tako tisti bodybuilderji na odru, ne, pa imajo inzulinsko rezistenco pa prediabetes, ne, to so pa ljudje, ki imajo genetsko okvaro, imajo tip 2A lipodistrofija, ne, kjer ne morejo maščobe skladiščiti, ker ne morejo adipocitov maščobnih celic stvoriti, ne, in potem je vsak presežek je v bistvu že hud problem, ne. Pa recimo, če pogledamo na nivo populacije, ne, Azijci so tista kohorta oziroma skupina znotraj populacije, ki zelo hitro pridobivajo diabetes, ne, pri zelo relativno nizkem deležu telesne maščobe, medtem ko mi, Kavkazijci, smo pa kar dobro zaščiteni. Tukaj najbrž zaradi evolucije, kjer smo v bistvu šli čez obdobje, ko je bilo precej mrzlo in je to bilo precej v redu, a ne, za nas. Ja. Hvala dedku, da je prišel na te severne širine in tukaj zaplodil svoje potomstvo. Tako, zelo lepo. Izvrstno je bilo tole, fantastično. Leon, užival sem spet kot ponavadi pri najnih pogovorih. Še svetuješ prehransko, te najni poslušalci in gledalke lahko še pobarajo za kakšen nasvet več onkraj še tega, kar sva danes govorila? Ja, absolutno. Tistem na začetku omenil sem doktor kemije, to je res, ampak precej klobukov sem v življenju nosil, zdaj sem pa čisto kariero menjal, tako da sem na področju prehranskih znanosti, tudi imam zdaj uradni naziv akademski, delam specializacijo na področju športne prehrane pri Mednarodnem olimpijskem komiteju in pa seveda s področje tega kvalitete oziroma intervencij za boljše in daljše življenje se pa profesionalno ukvarjam, ne. Prehransko svetovanje je pa še zmeraj aktualno in tudi bo, ne, pri meni, dokler bom zmogel, ker se mi zdi, da je to tisto največ, kaj lahko naredimo, ne. Včasih sem mislil, da bomo z razvijanjem zdravil to naredil, zdaj pa sem nekako prišel do zaključka, da raje probam več na preventivi dati, ne, in to je tudi na nek način, kjer lahko prispevam, ne, k temu, da nekaj koristnega počnem v življenju. Prav. Rabimo te še, Leon, rabimo te na tem področju, tako da vztrajaj. Jaz te bom tudi še pobaral za kak nasvet. Takole, za najino občestvo, za danes se ti zahvalim, bila sva izčrpna, se mi zdi. Dragi poslušalci in gledalke, dodatna vprašanja napišite v komentarje ali pa kontaktirajte Leona direktno, z veseljem pomaga. Evo, Leon, zdaj pa lep večer ti želim, kaj lepega pojej, popij, lepo se mej, pa predstavljaj si, da si, ne vem, na morju še kar naprej, ali kaj?
Z veseljem bom, Marko, jaz tudi tebi enako, tudi ti imaš še lepše ozadje kot jaz. Tvoja knjiga je zlata in jaz bi se tebi zahvalil prvič za povabilo, drugič pa za vse to, kar počneš za Slovenijo, bom rekel, za rekreativni tek, za rekreativni šport, ker tvoje sporočilo je morda celo bolj pomembno, kot si ti sam predstavljaš, ne, zato da v bistvu nekako spodbujaš, ne, gibanje, ki je pa najboljša intervencija za dolgo, zdravo, dobro življenje, ne, in jaz povem, meni je tek toliko dal v življenju dobrih prijateljev, užitkov, tudi dostikrat me je ponižal do take točke, da sem se počutil dosti bolj, recimo živega, ampak tudi dobiš veliko več kot vložiš, čeprav je včasih treba se malo motivirati, da greš na tek, ne, tako da hvala lepo tebi, veliko čas je bilo spet s tabo diskutirati. Leon, super si tole povedal, počaščen sem, hvala ti, mislim, da si dal, pa izvrstno, ključno finalno besedo tudi za najno občinstvo. Hvala, Leon, se vidiva kmalu. Hvala lepa tebi. Hvala, Leon, super, kot vedno se vidiva kmalu, to je bilo izjemno poučno, jaz si bom tale pogovor sigurno zavrtel več kot enkrat, no čisto za konec še knjiga in film tedna, današnja knjiga, ker smo ravno pri prehrani in hujšanju. Michael Mosley, dieta Fast 800, Michael Mosley je znani voditelj oddaje z BBC-ja, kjer se je veliko ukvarjal s prehrano, gibanjem in hujšanjem. Njegov zaščitni znak je prekinitveni post, njegov protokol 5.2, ko je 2 dni na teden uvedel postne dneve, no sedaj je metodo razdelal in za uspešno hujšanje priporoča s pomočjo vzajemnosti seveda dieto Fast 800, kar pomeni 800 kalorij na dan za zelo hitro izgubljene odvečne telesne teže, hkrati pa seveda tudi možnost, da ta program prilagodite sebi, da ne gre se tako radikalno v to, pa vseeno delate napredek na tem področju, intenzivno in inovativno, kajpak Fast 800 knjiga, ki je šla pri založbi Aktivni mediji, link za naročilo tudi spodaj, hitro se bere, ima pa tudi cel kup receptov in jedilnikov za pomoč pri tej dieti. Večinoma so v sredozemskem slogu z manj ogljikovimi hidrati, tako da, če vas zanima, mogoče se lotiti projekta to zimo, priporočam knjigo Dieta Fast 800 Michaela Mosleyja. No in še film tedna, ker smo to poletje veliko gledali stadione, pa rekorde na njih, pa ker prihajajoče leto prihajajo spet olimpijske igre. Film Running Brave je star 40 let, dosežek glavnega akterja tega filma pa bo na naslednjih olimpijskih naslednje leto star že 60 let. Leta 1964 v Tokiju je eno največjih presenečenj na stezi pripravil 26-letni Američan Billy Mills, indijanskega rodu, odrastel je v rezervatu in se po mnogih preprekah uvrstil v olimpijsko reprezentanco na 10.000 metrov. Finale tega teka v Tokiju je bilo izjemno razburljivo, na toliko menjav v vodstvu nismo videli, no v zadnjih metrih dirke pa je Mills prepravil pravo senzacijo. Edini Američan, ki je na olimpijskih igrah postal prvak na 10.000 metrov do današnjega dne, in je na zemlji postavil tudi staroselce iz Amerike, je odtekel res izvrstno, film ga lepo pokaže tudi njegovo življenjsko zgodbo. Če rabite malo jesenske motivacije, malo spodbude, potem film Running Brave, ki je brezplačno tudi na YouTubeu dosegljiv, link spodaj, poglejte si in poglejte teč. To je to za danes, spoštovana publika, hvala, ker ste bili z mano, ostanite zdravi, letos še veliko laufa. Se vidimo. On October 14th, 1964, he stunned the world by running the most sensational race in Olympic history. It's not too late for you. Still got a chance. They said it couldn't be done. An Olympic runner doesn't decide when he can run and when he can't. He runs all the time. They said he was a quitter. What happens to these Indian boys?
They are gifted natural runners, but they have no discipline. Hey, stuck to the team of the tribe. For all the reasons, there was no chance. Does it have anything to do with you being Indian? I'm half white also. I don't know which half loses. Here's the story of Billy Mills, a 26-year-old who raced in the Olympics, running in borrowed shoes. Hey, buddy. You want to try? Billy, they won't allow Indians in the fraternity. Did you tell him? Yes. My father didn't say anything. He just left the room. What'd your mother do? Hang herself from the chandelier? Billy, stop it. He ran for his people. He ran for his country. He ran for himself. I want you to be a winner. What does that mean? I don't know what that means anymore. There's the bell for the final lap. Mills is pushed into the third lane as Clark attempts to pass. Here on the outside, here comes Billy Mills. He's like a man possessed. Billy Mills! It wasn't how Billy Mills finished. It was where he started that made him a champion. Robbie Benson is Billy Mills, running brave,